se nam moti. Ja, dej, podpredsednik. Ok, smo? Torej, gospod predsednik, policisti so danes ob 7. zjutraj odmrznili stavko, pravijo, da med drugim tudi zato, ker jih vlada ignorira. Kako na to odgovarjate, kaj jim obljubljate, kdaj bodo policisti prišli na vrsto? Vlada jih nikakor ne ignorira. Je pa res, da so oni poslali zahteve prvi dan, ko se je postavila, in glede na to, da vsaka vlada seveda 100 dni je utopično, ampak nekaj dni pa tudi potrebuje, da se vse postavi tako, kot je treba, tako da o ignoriranju težko govorimo. Kar se pa tiče njihovih zahtev, pa seveda sindikati, oba sindikata, njuna naloga je, da izposlujejo čim več za policijo. Mi se bomo s tem seveda resno ukvarjali, pogajalska skupina je formirana in glede na to, da imamo enotni plačni sektor, se bo treba pogajati enotno. Policisti še daleč niso edini, lahko se zgodi, da bodo kmalu stavkali tudi zdravniki, ki si želijo izstopa iz enotnega plačnega sistema, morda medicinske sestre, Sova, torej obveščevalci še vedno stavkajo. Kaj pa na to odgovarjate? Kdaj bo Pogačar sedel v sindikatu? Kdaj se bodo pogajanja začele, je vlada že sprejela? Izhodišče jih bo ta teden? Na seji vlade se je oblikovala pogajalska skupina. Seveda za pogajalsko skupino potrebuješ kompetentne ljudi in to tudi nekaj časa traja, da oblikuješ ekipo. Glede na to, da vlada ne stoji niti en mesec, mislim, da ni nobenega razloga za paniko, ker smo se mi začeli resno s tem ukvarjati. Pogajalska skupina bo začela upravljati svoje delo. Verjamem, da bi kdo izstopil iz tega sistema, vsak ima svoje zahteve, vsak ima svoje videnje, zato pa nam sledijo tudi pogajanja, ker bomo pač vsi videli, kje stojimo in kam gremo lahko v kakršnih koli na eni strani zahtevah, ki jih imajo sindikati, na drugi strani popuščanju, kar bo morala storiti vlada. Zdaj, z enakim problemom se je soočila tudi prejšnja vlada. Torej, vse vlade. Ampak dobro, zdaj na zadnje ni tako daleč. Skrčavanje enih sindikatov, niti med sabo se niso znali dogovoriti. Kje vidite vi največji problem? Komu bi bilo treba po vašem mnenju najbolj in najprej prisluhniti? Prisluhniti je treba vsem. Če imamo enotni plačni sistem, se je treba enotno pogajati, prisluhniti vedno, seveda pa potem na podlagi tega pa najti rešitve. Saj, če smo ljudje, potem se lahko pogovarjamo. In cilj pogajanja je seveda dialog in verjamem, da v tem dialogu, da bomo na koncu uspešni. Ne bo pa lahko. V zadnjem času se intenzivno udeležujete različnih prireditev po državi in otvoritev in tako naprej, danes tudi tukaj na festivalu. Ste ti življenjsko obdobje, je to kakšna posebna strategija obiskovanja ljudi ali kako ste si to začrtali? To ni nobena posebna strategija. Ni v zadnjem času, pač toliko časa, koliko vlada stoji. Tako sem delal, ko sem bil župan, tako bom delal zdaj, ker bi se mi zdelo krivično do ljudi in nekoliko ignorantsko, oziroma bi jih imel za norca, če bi se pojavil 2 meseca pred volitvami. To nima smisla. Gospod Šarec, rekli ste, bili ste župan, zdaj se začenja počasi spet županska tekma, v kateri tokrat vi ne boste sodelovali. Veliko časa boste preživeli v prestolnici, pa me zanima, ste že srečali z gospodom Jankovićem na 4 oči. Koga podpirate na teh volitvah? Zdaj so že 3 tekmeci, mislim, poleg župana Jankovića ima še 2 tekmeca. Koga vi podpirate kot župan z izkušnjami od 2 mandatov? Kaj bi vi spremenili v Ljubljani? Ni vloga predsednika vlade, da kogarkoli podpre. Mesto je samostojna institucija in tam bodo odločali volivke in volivci. Kaj pa vas najbolj moti v Ljubljani? Kaj bi vi spremenili? Kaj bi svetovali bodočemu županu, bom rekla? No, tudi ni moja vloga, da govorim, kaj me moti v Ljubljani, ker nisem prebivalec Ljubljane. To bodo povedali ljudje na volitvah, če jih kaj moti. Če jih pa ne moti, potem bodo pa pač glasovali po vodo. S gospodom Jankovićem se še niste sestali? Midva se uradno še nisva srečala sva se danes pred to prireditvijo in si izrekla nekaj besed. Hvala.